Vrtilno-magnetno polje. Pri poizkusu opazujemo vrtilno-magnetno polje, ki ga generirata med seboj pravokotna para naviti, v katerih tečeta fazno zamaknjena toka. V vrtilnem magnetnem polju opazujemo še gibanje rotorja s trajnim magnetom ter aluminijastega rotorja, ki seveda nima izraženih magnetnih polov. Vezje, sestavljeno iz 4 enakih tuljav, ima po 2 tuljavi vezani zaporedno in nameščeni na skupno jedro. Tuljave so razmeščene v krake križa, tako da sta osi parov zaporedno vezanih tuljav med seboj pravokotni. Če sta para tuljav vzbujana s harmoničnima tokoma enakih amplitud ter fazne razlike 90 stopinj, sta tudi njuni magnetni polji v središču križa približno enakih amplitud ter med seboj fazno in prostorsko premaknjeni za 90 stopinj. Vektorska vsota teh harmoničnih polj v središču je polje konstantne velikosti, ki rotira s kotno hitrostjo enako krožni frekvenci vzbujalnih tokov. Konica vektorja gostote magnetnega pretoka tega polja opisuje krožnico in zato takšnemu polju pravimo krožno polarizirano vrtilno-magnetno polje. Če vzbujalna toka nista enakih amplitud ali nista fazno zamaknjena ravno za 90 stopinj, potem konica vektorja gostote v središču opisuje elipso, čemur pravimo eliptično polarizirano vrtilno-magnetno polje. Pri faznem zamiku ravno 0 ali 180 stopinj konica vektorja drsi po daljici in polje ni več vrtilno, pravimo pa, da je linearno polarizirano. Za realizacijo splošnega vrtilnega polja para tuljav priključimo na fazni generator 2 harmoničnih napetosti, pri katerem lahko nastavimo fazni zamik med njima ter njuni amplitudi. Na upora, ki sta zaporedno vezana paroma tuljav, priključimo 2 kanala osciloskopa, kar omogoča opazovanje toka v obeh parih naviti. Amplitudi napetosti faznega generatorja nastavimo na tolikšno vrednost, da magnetno polje toka v tuljavah povzroča zaznaven navor na rotor. Na trn v središču najprej namestimo rotor iz trajnega magneta, feromagnetika z izraženima magnetnima poloma. Navor magnetnih sil ga obrača v smer polja, ki ga ustvarjajo tuljave. Ker je polje vrtilno, se tudi rotor vrti. Najprej je fazni premik med viroma plus 90 stopinj, rotor se vrti v eno smer. S premikom potenciometra fazni zamik med viroma nastavimo na minus 90 stopinj. Opazimo, da se rotor vrti v nasprotno smer. Če signala fazno poravnamo, je polje linearno polarizirano in rotor preskakuje med 2 legama na simetrali med osmi parov tuljav. Pri faznem zamiku 90 stopinj nastavimo amplitudo toka v enem paru tuljav polovico nižjo od amplitude v drugem paru. Ker je vrtilno-magnetno polje sedaj eliptično polarizirano in ima spremenljivo velikost, se rotor vrti z neenakomerno kotno hitrostjo. V nadaljevanju preverimo še, kako frekvenca vzbujalnih tokov vpliva na gibanje rotorja. Postopoma zvišujemo frekvenco od nekaj hercev do nekaj 10 hercev. Magnetno polje se vrti z enako frekvenco, kot je frekvenca vzbujalnih tokov, rotor pa brez zaostajanja sledi magnetnemu polju, če je le navor nanj dovolj velik, da premaga trenje. Pri veliki frekvenci oziroma hitrosti je tudi trenje veliko,
tako da se rotor ustavi in na mestu rahlo vibrira. Frekvenco ponovno nastavimo na nizko vrednost. Da bi preverili ujemanje frekvence vrtenja rotorja s frekvenco vzbujanja, na osciloskopu vključimo XY prikaz. Ta prikazuje medsebojno odvisnost med trenutnima vrednostima vzbujalnih tokov, iz česar sta razvidni razmerje amplitud ter fazna razlika teh. Pri enaki amplitudi obeh tokov in faznem zamiku 90 stopinj na zaslonu opazimo piko, ki se giblje po krožnici. Pri spremembi predznaka faze se pika giblje po krožnici v drugo smer. Pri faznem zamiku 0 ali 180 stopinj se pika giblje po daljici skozi koordinatno izhodišče. Pri različnih amplitudah tokov se pika giblje po elipsi. Pri zviševanju frekvence pa se pika giblje hitreje in na videz za seboj pušča sled. Pri tem opazimo, da rotor sinhrono sledi vrtenju pike na zaslonu, torej frekvenci vzbujanja. Na mesto rotorja s trajnim magnetom na trn namestimo aluminijasti rotor. Ta nima izraženih magnetnih polov, zato pri nizkih frekvencah miruje. Zanimiv pojav zasledimo pri frekvencah višjih od 10 Hz. Nemagneten rotor se vrti v smeri vrtenja polja. Pri višjih frekvencah se v rotorju iz prevodnega materiala v časovno spremenljivem magnetnem polju inducirajo vrtinčni toki, ki v interakciji z zunanjim vrtilnim poljem povzročajo navor in vrtenje rotorja. Ker ima prevoden rotor zelo nizko upornost za inducirane vrtinčne toke, se imenuje tudi kratkostični rotor. Aluminijast rotor se vrti počasneje in ne enako hitro kot vrtilno polje, saj drugače to polje zanj ne bi bilo časovno spremenljivo in ne bi prišlo do induciranja vrtinčnih tokov. Zato pravimo, da se vrti asinhrono. Ko spremenimo predznak faznega zamika med vzbujalnima tokoma tuljav tako, da prehitevajoči in zaostajajoči tok zamenjata vlogi, se magnetno polje začne vrteti v drugo smer in s tem zavirati rotor, ki se začne počasi ustavljati. Ko se ustavi, ga magnetno polje zavrti v nasprotno smer. Za razliko od rotorja s trajnim magnetom, aluminijasti rotor torej ne sledi hipno spremembam vrtenja magnetnega polja. Da lahko bolj zgovorno predstavimo vrtilno magnetno polje, smo na viru izvedli moduliran signal, ki ob priklopu na osciloskop omogoča vizualizacijo vektorja gostote magnetnega pretoka v središču, kjer je trn za rotor. Na zaslonu opazimo daljico, ki kroži okrog krajišča in si jo lahko predstavljamo kot vektor gostote magnetnega pretoka vrtilnega polja. Pri enakih amplitudah signalov vzbujanja in faznem zamiku 90 stopinj se drugo krajišče vektorja giblje po krožnici. Magnetno polje se vrti s frekvenco vzbujanja, prav tako tudi rotor s trajnim magnetom. Na koncu še s teslametrom izmerimo časovno odvisnost projekcij magnetnega polja
na 8 različnih smeri v središču med tuljavami ter v izbranih 8 točkah v okolici središča. V ta namen ploščato sondo najprej vtaknemo v sredinsko režo v plastičnem nosilcu ter nosilec namestimo v središče namesto trna in rotorja. Nosilec obračamo in s tem sondo v središču obrnemo v 8 želenih smeri, kar omogoča merjenje 8 različnih projekcij magnetnega polja v središču. Na zaslonu primerjamo časovni potek vzbojalnega toka v enem paru tuljav s časovnimi poteki merjenih projekcij magnetnega polja. Vidimo, da se fazna razlika primerjanih signalov spreminja v odvisnosti od orientacije sonde oziroma smeri projekcij polja in pri enem zasuku okrog osi preide od 0 stopinj do 360 stopinj. Nič oziroma 180 stopinj je takrat, ko je smer projekcije vzporedna s parom tuljav, ki mu opazujemo potek toka. Amplituda merjenih projekcij ostaja nespremenjena, ker ima krožno polarizirano vrtilno polje v središču konstantno velikost. Ploščato sondo sedaj vtaknemo v režo ob robu plastičnega nosilca ter nosilec namestimo v središče. Nosilec obračamo in s tem sondo premaknemo v izbranih 8 točk v okolici središča, s čimer pomerimo 8 različnih projekcij magnetnega polja, in sicer vsako v drugi točki. Na zaslonu zopet primerjamo časovni potek vzbojalnega toka v enem paru tuljav s časovnimi poteki merjenih projekcij magnetnega polja v točkah okrog središča. Fazna razlika primerjanih signalov se spet spreminja v odvisnosti od orientacije sonde in pri enem zasuku okrog osi preide od 0 stopinj do 360 stopinj. Amplituda merjenih projekcij se tokrat s položajem sonde spreminja, ker je velikost polja odvisna od oddaljenosti do posameznih tuljav. Najvišja amplituda je v tistih 4 legah, ki so najbližje posameznim tuljavam, najnižja pa je takrat, ko je lega sonde vmes med sosednjimi tuljavami.